Na osnovni šoli Šmartno znova pozdravili osnovnošolce. Druga osnovna šola Slovengradec s smelimi načrti v novo šolsko leto. Gospa Ivana Vranjek vitalna, zabavna in čila pri 100 letih. V listje se je ujela črnjanska klekljana čipka. 50 let druženja otrok ob ustvarjanju v Vuzeniški likovni koloniji. Modna revija v Slovengradcu znova navdušila in povezala lokale mestnega jedra. Vuzeniški otroci so rekli, ata, mama, gremo na igrišče. V Mežici na ogled postavili razstavo Vojna za Slovenijo. Rokovski ritmi so se na Ravnah dobro prijeli. Kandidatka za predsednico Nataša Pirc-Musar obiskala Slovengradec. Mladi košarkari in košarkarice so se pomerili na mednarodnem turnirju v Slovengradcu. Lepo pozdravljeni, dragi gledalke in gledalci, v tokratni oddaji Koroški dogodki. Pester teden je za nami in čeprav se počasi odpravljamo prvemu šolskemu dnevu naproti, pa naša ekipa vseeno drvi naokrog po terenu, da vam ponudimo čim bolj zanimive prispevke. Če vas zanima, kaj imamo za vas danes pripravljeno, ostanite z nami. Poletje se zaključuje in vstopili smo v meteorološko jesen, ki s seboj prinaša tudi prvi šolski dan. V novem šolskem letu bo znanje nabiralo skoraj 195 tisoč učencev in okrog 79 tisoč dijakov. Po 3 neobičajnih šolskih letih, zaznamovanih z epidemijo, se pouk tokrat vrača v obliko, kot smo jo poznali pred COVID-om. Tudi na osnovni šoli Šmartno, kjer so izjemno veseli, da bodo spet lahko delali tako, kot so bili navajeni do epidemije. Zelo aktivno, na različnih področjih. Takole so na osnovni šoli Šmartno pri Slovengradcu pričakali prvošolčke pri vhodu in jim takoj podarili rumeno rutico, ki jih bo naslednji 2 leti spremljala na poti v šolo in iz nje. Takoj na to pa so jih povabili na sprejem, kjer jim je med drugim spregovoril tudi župan mestne občine Slovengradec Tilen Klugler, kateremu so na vsa vprašanja odgovorili pritrdilno. Prvič pristopate prav osnovne šole. A ste se imeli fajne počitnice? Ja! Vsi ste že pomičatelji ta 1. september, ne da? Ja! In to so potrdili tudi nam. Se veseliš. Se veseliš. Zakaj se veseliš? Ker je fajna. Kaj misliš, kaj bote delali v šoli? Učili. Kaj se bote vse učili? Živeš? Ne. A že kaj znaš pisati? Si že kaj pisal? Ja. Res? Kaj pa že znaš napisati? Anže. Anže, Anže ti je ime verjetno. Zdaj se bodo šele prav pričeli učiti, a že vedo, kakšen poklic bi želeli opravljati. V vrtcu bi delala. Policaj. Veterinarka. Astronaut. O, zelo različne želje, a pot do tja je samo ena. Učenje. In otroci že dobro vedo, zakaj se moramo učiti. Da se naučimo, pa da vemo, kaj da, ko je nas kdo kaj vpraša. Da vemo. Da se naučimo, pa da znamo. Zato, da se naučimo. Kaj pa? Brat pa pisati. Zaradi tega, da bomo potem znali, ko bomo veliki. Zato, da ko smo veliki, da znamo kaj. Pa da dobimo pamet. A tako je to. Je pa zelo zanimivo, kateri predmet imajo učenci Šmarške osnovne šole najraje. Matematiko. No, kaj pa ti? Tudi matematiko. Kaj pa ti? Tudi matematiko. Ne, likovno. Matematika. Men tudi matematika. Matematika. Kaj pa ti rada? Matematika. Matematika. Prvošolčki odgovora na to vprašanje še ne vedo, saj je bil to zanje šele prvi dan v šoli. Zanimiv in tudi dokaj stresen. Prav tako pa tudi za mnoge starše, saj je to ena izmed prelomnic v družinskem življenju. A stres ni za vse enak. Nič kaj stresnega. Pomagali smo popravljati torbo, pa upremiti potrebščine, pa malo se pogovoriti, kako bo vse skupaj potekalo. Ja, kar je neka prelomnica v življenju. Bomo videli, kako bo preskok iz vrtca v prvi razred, ampak mislim, da bo super. So kake priprave bile? Seveda so bile, torbo je bilo treba pripraviti, oblačila ta prava, tako da upam, da bo.
tudi razlaga, kakšna kaj bo v šoli? Seveda, seveda. To bo, sicer smo dobili obvestilo, da nas bo dan vse v to pripravlja vzgojiteljice, učiteljice, tako da bo v redu. In je veselje bilo? O, zelo, zelo. Mislim, da večje kot takrat, ko sem jaz mogel iti v prvi razred. Prvi šolski dan pa je poseben tudi za učitelje. Takole bom rekla, prvi šolski dan se mi zdi, da je popolnoma enak za nas, za učitelje, kot za bodoče prvošolce. Povedati moram, da po tolikšnih letih izkušen še vedno trepetam, ali bom zmogla ali ne. Sprašujem se, če še znam učiti, ampak potem, ko pa otroci, učenci pridejo, pa prva trema izgine in se imamo fajn in super. In fajn se zdi tudi ravnatelju, da so znova skupaj. In to na način, kot so ga bili vajeni pred korono, a kot je poudaril, z upoštevanjem potrebnih ukrepov. Da, bi rekel, da smo zadovoljni, da imamo navodila in izhodišča, ki so ohlapno nastavljena, predvsem se umika samo testiranje v domače okolje, potem v šolo bi naj prihajali zdravi otroci, ne glede na to, ali je to COVID ali kakšna druga bolezen, To prakso smo že imeli v preteklosti in menim, da gremo v neke normalne tokove tudi v odnosu do zdravja oziroma bolezenskega stanja in jaz sem prepričan, da bomo skupaj starši lahko ravnali odgovorno in seveda peljali pouk brez karanten. Izolacija pa bo za tistega, ki je pač bolan. Bolani smo bili pred COVID-om, pa bolani bomo še tudi v COVID-u, tako da mi smo optimistični. Predvsem zaradi tega, da bomo lahko program izpeljali v takšni meri, kot si ga zaslužijo otroci in da mi v miru kot strokovni delavci lahko izpeljemo ves program in pa seveda, da so starši zadovoljni, da ni teh stresnih situacij, ki smo bili v preteklem obdobju in da bomo lahko seveda tudi kaj nadoknadili in pa da bo ta socialna dinamika postala tisto, kar je najpomembnejše poleg izobraževanja za otroke pri odraščanju. Osnovna šola Šmartno pri Slovengradcu bo sredi šolskega leta dobila tudi novega ravnatelja, saj se bo zdajšnji dolgoletni Zdravko Jamnikar upokojil. Pliberški sejem na Travniku Jarmak znova vabi na obisk. Od petka 2. Do ponedeljka 5. Septembra se bo na Travniku pri Pliberku zgodil največji sejem s tradicijo preko 600 let. Tam je že od leta 1393. Več kot 300 razstavljavcev vam bo ponujalo na tisoče različnih izdelkov, na površini veliki skoraj 7 hektarjev. Otvoritev z veliko slavnostno povorko v centru Pliberka bo v soboto, 3. Septembra ob 12. uri. Nato pa bo z odprtjem pivskega soda sejem tudi uradno odprt. Ob 16. uri pa bodo otvorili razstavo Alpe Jadran, ki povezuje 4 sosednje države – Avstrijo, Slovenijo, Italijo in Hrvaško. Vse dni pa se bo odvijal tudi pester zabavni program. Obiščite ta največji sejem z najdaljšo tradicijo daleč naokrog, saj je Pliberški jarmak prostor nakupov, prodaje, druženja in zabave. Na prvi šolski dan smo obiskali tudi drugo osnovno šolo Slovengradec, ki se nahaja ob slovengraški športni dvorani in ima tudi podružnično. Na prvi šolski dan smo obiskali tudi drugo osnovno šolo Slovengradec, ki se nahaja ob slovengraški športni dvorani in ima tudi podružnično šolo Pameče. Tudi tam so zelo veseli, da bodo letošnje šolsko leto pričeli tako, kot so bili vajeni, brez posebnih omejitev, a skrbijo za varnost sebe in drugih. O prvem šolskem dnevu so poseben sprejem pripravili za prvošolce, tako na matični kot na podružnični šoli in jim zaželeli dobrodošlico. Prvi šolski dan ni nekaj posebnega samo za otroke, ampak tudi za učitelje in ravnatelje. Povsod je bilo tako in tudi na drugi osnovni šoli Slovengradec. Jaz sem zelo vesela, ne? Vsak 1. September rečemo, da je nek nov začetek. Jaz si želim, da naši otroci pridejo v neko varno, spodbudno okolje. Letos bomo dali poudarek na znanju,
seveda tudi na kulturi in športu, ampak znanje je tisto, da ohranimo neko radovednost pri otrocih, da bodo radi prišli v šolo. Mi smo tisti, ki jih spremljamo, seveda so pa otroci in starši tu zelo pomembni, da z njimi sodelujemo. Ne. To se nam zdi ključno in to si jaz tudi želim, pa da težave, če nastanejo, sproti rešujemo. Vendarle pa letošnje šolsko leto bo malce drugačno. Zelo vesela sem, da so se začela dela, kar se tiče gradnje dvigala, ampak nažalost so se dela zamaknila, tako da se bo to nekako zamaknilo še v mesec september in oktober, potem bomo pa po jesenskih počitnicah pa zelo veseli nove pridobitve na šole. Skupaj s podružnično šolo Pameče bo letos njihovo šolo obiskovalo 597 otrok. Mislim, da je kar letošnjo kar rekordno število, kar se tiče otrok, ampak smo jih zelo, zelo veseli. Koliko je prvošolcev? Prvošolcev imamo pa tukaj 44, v Pamečah pa mislim, da jih je 20. Tako, ja, tako, letošnja generacija je močna. In nekatere učence, pravzaprav učenke, smo povprašali, kako se počutijo ob prvem šolskem dnevu. Fajn. Ja, zakaj? Zato, ker sem se že navoljčala biti doma. Je fajn v šoli, ne da? Ja. V redu. V bistvu sem tudi jaz tudi malo pogrešala, moja prijateljica. Super, ker sem že malo pogrešala prijatelje. Pa tudi počitnice so bile v redu. Kaj pa so počele med počitnicami? Bili smo na morju, doma smo se mogoče kaj malo igrali s prijatelji, pa zabavali. Bila sem na morju, malo sem bila na počitnicah pri babici pa dedku, pa fajn sem se imela. Je bilo kaj dolg čas za sošolci in sošolkami? Niti ne, ko sem se še kar zabavala. V bistvu smo bili malo na morju, pa doma sem bila, pa psa smo dobili. Pa pole smo šli malo na izlete kam, pa tak, drugač pa smo bili doma. Skratka, lepo je bilo. Ja. Sedaj pa smo znova v šoli. Zakaj pa se sploh moramo učiti? Zato, ker pol, ko pač se odrasel, pa imaš službo, pač v službi pač valjda moraš kaj vedeti, ko si na poklicu, ne? Zato, da kaj znamo, da nimamo kar praznih glav. Zato, ker pol, če si na primer odrasel, pa hočeš otroku prebrati pravljico, pol ne znaš brati, pa ne moreš prebrati. Točno tako. In podobno razmišljajo tudi pameški prvošolčki, ki so jim, ta veliki učenci, tako kot drugod pripravili prisrčen sprejem, da jim olajšajo vstop v nekaj novega, a tako zelo zanimivega. Pozdravil jih je tudi župan mestne občine Slovenj Gradec Tilen Klugler in jih tudi obdaril. Na to pa so se poslovili od staršev ter že zasedli svoja mesta v razredu, kjer sta trenutno z njimi še učiteljice in vzgojiteljica. Lepo bo in veliko znanja si bodo lahko nabrali mladi na Debudneži in to na številnih šolah v mestni občini Slovenj Gradec. Res je, ker neki šol, neki podružnic tudi okrog na podeželju in danes je res ta prvi šolski dan, ki si ga bodo vsi naši najmlajši zagotovo zelo, zelo zapomnili. Vedno se tisti prvi dan najbolj zapomnimo. Jaz sem seveda želim eno lepo šolsko leto, sploh pa današnji prvošolci res jim zaželim en čudovit prvi dan, da se jim res vtisne v spomin kot res tisti prvi, najlepši dan, ki ga ne bodo nikoli pozabili. Z ekipo se je na to župan podal po šolah v občini. Mi gremo danes malenkost okrog pogledati, kako je tudi poskrbljeno za varnost na naših prehodih, na poteh, ki vodijo v šolo, se pravi na varnih šolskih poteh. Tudi tu se moram zahvaliti vsem prostovoljcem, ki so ponovno letos pristopili na pomoč in omogočajo našim najmlajšim res to varno prečkanje teh cestnih prometnic. Drugače pa ja, eno čudovito šolsko leto jim zaželim, naj se naučijo ogromno, naj ogromno odnesejo, da bo jim to dobra popotnica za nadaljne šolanje. In res, vsako leto zelo veliko prostovoljcev skrbi, da so otroci varno na poti. Gospa Ana Marija to počne že več kot 30 letja. Zaradi svojega veselja in zaradi otrok, da jih še spremljamo v šolo. In to ste jih zdaj že sprejeli tisoče in tisoče. Ja, že 32 let jih spremljam.
Zakaj ste se pa odločili, da ste sploh začeli? Kot gasilka sem rekla, da grem prostovoljno spremljati otroke v šolo. In vam ni težko nikoli? Ne. Rade volje in kako dolgo bo mogla, da mi zdravje dopušča, bom jaz še šolarje spremljala. Nad pomočjo prostovoljcev so seveda zelo navdušeni policisti, ki pa po poklicni strani skrbijo za varnost v prometu. Oziroma ne skrbijo za njo, ampak nadzirajo vse udeležence, kako oni skrbijo za to. V prvih šolskih dneh se vsi vsako leto po 2 mesecih soočamo z novo situacijo. Ja, tako je. Prvi šolski dan je. To pomeni, da moramo biti vsi še posebej pozorni. Prišli so zopet otroci nazaj, kateri grejo v šolo. Vemo, da počitnice so na njih pusle neke razigranost, pa to danes pa gre za res. Treba je biti pazljiv, treba je paziti, kjer se prečka cesto. Zato odrasli moramo biti pa še posebej na njih pozorni. Rumena rutica praznuje letos 40 let. Kakšen pomen ima v prometu? Ja, vsi vemo, da rumena rutica, to je simbol prvošolčkov, da treba biti na njih še posebej pozorni, ker še ne poznajo prometa in se še ne znajo, kako obnašati v prometu. Res je. Zato pa se naj bi v prometu znali obnašati starejši, ki moramo po eni strani biti vzor mladim, po drugi pa jih vzgajati ter tudi popaziti na njih. Kljub temu, da to sedaj počnejo številni prostovoljci, ki pa seveda ne bodo tukaj celo šolsko leto. Zato bodimo previdni. Zakaj bi ob nedeljah in praznikih kuhali doma, če pa lahko odlično jeste v Grmovškovem domu na Kopah, kjer vas pričakuje prava pojedina? Samopostrežni bife ponuja celo paleto okusnih jedi, kjer najde vsak kaj primernega zase. Pričakujejo vas tradicionalne jedi, ki že od nekdaj zaznamujejo nedeljsko kosilo, poskrbljeno je za ljubitelje morskih jedi, če pa želite morda burger, tudi prav, čaka na vas. Seveda pa ne manjkajo predjedi in 2 vrsti juhe, raznolik solatni bife ter sladica. Ker so v ponudbi tudi ugodne cene, boste iz Grmovškovega doma prav gotovo odšli siti in zadovoljni. Dovolite, da vas kulinarično z bogatim samopostrežnim bifejem na Kopah razvajajo vsako nedeljo med 12:30 in 15:00 uro. Svoj termin pa si lahko tudi vnaprej rezervirate na telefonski številki 031-680-547. Naj bo torej nedelja, vaš dan za Kope. V slovenjgraški enoti Koroškega doma starostnikov so proslavili 100. rojstni dan njihove stanovalke Ivane Vranjek, ki je pokazala, da si lahko tudi pri 100. letih še kako živahnega duha in dobre volje. In čeprav to, je dejala, je pomagalo, da je prišla preko vseh težav, ki jih je na njeno življenjsko pot postavilo življenje. Slovesnosti so se udeležili številni sorodniki, župan Tilen Klugler in predstavniki organizacij, v katerih je bila slavljenka dolga leta aktivna članica. Takole je pred nekaj dnevi zazvenela zdravica v slovenjgraški enoti Koroškega doma starostnikov, kjer so svečano obeležili 100-letni rojstni dan njihove stanovalke Ivane Vranjek. To je res izjemen dogodek za nas praznik v tem domu. Torej v 14 letih tretjič praznujemo 100 let. Izjemen dogodek tudi zaradi tega, ker je naša slavljenka tak vitalna in se pravzaprav že 3 mesece pripravila na današnji dan. To je ena zanimiva situacija, namreč takrat, ko smo skup z gospo bile v Topolšici, takrat, ko smo bili v zunanje enoti, je bila to ena zanimiva motivacija, da se potrudimo, da bomo skup praznovali 100 let. Gospa se je res potrudila in večkrat vmeš že vpraša, a bo, kdaj bo, a je že bilo, tako da tudi zabavna po svoje. Zelo zabavna, v kar smo se lahko prepričali tudi sami, ko je med govori kar prisrčno komentirala povedano. Seveda pa je bila tudi ganjena. Ja, sov za kar ide. Nič za to, od veselja, ne, od radosti. Radosti.
Za življenje stoletja pač potrebna dobra volja, dobra volja, dobro počutje in v družbi vseh nas. V stotih letih je gospa Ivana doživela marsikaj, lepega in tudi manj lepega, a pravi, da ni bilo težko. Ne, ni bilo težko. Ne, življenje moraš jemati tako kot iglico. Vi ste ga jemali kot igrico? Ja, jaz sem se smejala rada, pa sploh z tetimi mojimi prijateljice. In rada je pela, ter še vedno rada poje. In tudi nam je zapela. Bom ter te sadil, prijatelje povabil, še sam ga bom pil. Sladko vince piti, to me veseli, dobre volje biti svoje žive dni, brez vse skrbi, to me srčno veseli. In zdaj gospa Ivana je brez skrbi, saj za njo v domu lepo skrbijo drugi. Celo življenje pa je sicer ona skrbela za druge. Naša mama je bila zelo dobra. Spominjam se skozi, ona je skrbela za nas. Od malega ven, karkoli, šivala nam je, takrat še ni bilo dobiti oblek, šivala nam je, priskrbela vse, kuhala, pekla. Najboljše so bile pa res njene potice, jabolčni zavitek. Malo sem dobila od nje, ampak ne toliko. Ne toliko. Vidimo, da je bila veseljak, oziroma je še vedno. Pa, bila je pa zelo, aktivna je bila zelo, pa tudi še zdaj bi tak rada bila. Včasih malo se spominja nazaj, a ne. Drugače pa vesela pa skos. To pa. Takrat so bile včasih veselice, a ne. Tiste smo vse skos dali, po domače povedano. Zdaj pa sem rekla, da je vsa čast, ko je prebolela hudi COVID, pa da je to, ko se borila, so rekle te zaposlene sestre, so rekle, ona se je borila. Teda nismo upali, ampak glej, dočakali smo. In veselje ob tem je v govoru Ganjena izrazila vnukinja Jasna, ki je svoji babici izjemno hvaležna. Take topline ne znaš niti opisati z besedami. Tako sem že prej malo tam v govoru na kratko povedala, pač ni nekih besed, ko bi se lahko zahvalil. Vedno si vedel, da nekje je za tabo, karkoli si naredil, karkoli si potreboval, ona je pač bila tu. In vseh takih trenutkih, ko si jo rabil neko tolažbo, ali da se je veselila s tabo, ona je bila tu. Res, karkoli smo potrebovali, prevoz, stisk, objem, ne vem, če sem bila lačna, ali pa naše dekleta, ko so bile male, sred noči je ostala, skuhala žgance. Vedno pravi, bodi dober do ostalih, tako bo je pol tudi do tebe. No, in to nekako v sebi proba imeti, če se da, jaz upam, da tudi sama ne zdaj čuti, da sem je in hvaležna, no in vsi naši. No, tako da, še s tetimi obiski, ko je pač, jaz je moram niti obiskati, če ne mi je hudo, ne vem, lej, tako na tak način. No. In ja. Današnji občutki? Noro, mislim, tako sploh ne moram reči 100 let, da je to res neka taka obletnica. Tako se mi ne zdi, no, da je sploh tako stara. Res ne izgleda, da šteje že toliko let in k temu je prav gotovo pripomogla njena vsestranska aktivnost in zato so se ji poklonili tudi v organizacijah, kjer je delovala. Gospa Ivana pa je nazdravila tudi županom mestne občine Slovengradec Tilnom Kluglerjem. Na zdravje! Na zdravje! Res bi lahko rekel, da danes praznuje cela občina, ni vsako leto oziroma vsak dan možnost, da med nami čestitamo stoletnici in danes smo imeli to možnost čestitali gospe Ivanki ob njeni res okrogli obletnici, stoletnici in še enkrat bi mogoče tudi tukaj še enkrat iskreno čestitil in se zahvalil za ves doprinos, ki ga je dala Slovengradcu
ko smo slišali vse te obrazložitve oziroma čestitke, ki vse je bila aktivna, kaj vse je počela, lahko res rečemo, da smo vsi Slovengradčani na njo izredno ponosni in seveda smo ji zaželeli še mnogo, mnogo let, mnogo, mnogo zdravih let, predvsem zdravja in da se bomo še večkrat srečali, z njo poveselili in vidimo, da je gospa še danes zelo aktivna, poje za hece, če rečem in jaz res želim, no, da se bi še dolgo družili v njeni družbi. Tokrat je bila v družbi tudi torta. Gospe Ivani pa želimo vse najboljše seveda tudi mi. V Slovengradcu so pred kratkim s prerezom traku otvorili nov bazenski kompleks Aqualacio. Sedaj pa vas vabijo, da to novo pridobitev v kar največji meri tudi preizkusite. Kdaj? Vsak dan od 8. ure dalje, ko lahko pridete na slovengraški bazen plavat in se zabavat. Za vse občanke in občane, ki živijo v zaselkih in ne v mestu, bo občina od 12. julija do 25. avgusta omogočila tudi brezplačen prevoz z akvabusom do bazenskega kompleksa Aqualacio, saj želi svojim občanom omogočiti kar najlažji dostop do te pomembne nove pridobitve, ki je namenjena vsem. Relacije in vozni redi bodo objavljeni na spletni strani Mestne občine Slovengradec in na družbenih omrežjih. Plavajte in se zabavajte v slovengraškem novem bazenu. Lepo in fajn je! Koroškega turističnega tedna v Črni si ne moremo predstavljati brez razstave izdelkov iz klekljane čipke. In ga nikoli tudi ni. Saj članice Črnjanske sekcije Društva Kleklaric Koroške vsako leto prikažejo izjemna dela, ki vedno znova več kot navdušijo. Leto so razstavo poimenovale Ko čipka se v listje ujame. In videli smo prekrasno simbiozo listja in klekljane čipke. Ko čipka se v listje ujame je bil naslov letošnje znova čudovite razstave črnjanskih kleklaric, ki so, tako kot vedno, tudi tokrat obogatile tamkajšnji turistični teden. To je tema, ki lahko jo delaš 2 ali pa 3 lete, pa ne izčrpaš, ker iz narave črpamo marsikatero idejo in tek smo tudi mi listje letos na vse načine možne, kar se da, spremenile v čipko in ga polepšale. In kako se združi čipke in listje? Ja, na različne načine. Jaz sem pač recimo en list, ko je malo bolj mesnat, najprej naredil, če sem dala čipko prav v list, z luknjice pa obšiva in sem dala list posušiti, čipko sklekla pa jo pa ušiva v list. Ali pa recimo na list na pol prereza, pol je list, pol je pa čipka, pol pač zraven pršita. Ali pa smo prav na list nekaj prilepljeno čipko. Različne načine, pa tudi smo v ta epoksi, ko imamo letos na novo dali čipko, pa malo smo jih obesli, vse posotno, toliko, da se pač skozi malo listi pojavljajo. To sveži listi ali? Posušeni smo jih celo jesen že sušili, ker sveži se, tam recimo en svež bil, se je zvil, ja, tako da. A suhi se ne, recimo lomijo? Ja, je treba biti pazljiv, se lomi, ja. Pa nas je malo izučilo, recimo v epoksiju se bela čipka skoraj ne vidi, če je pa temna, je pa lep kontrast in se lepo vidi. Tako da vemo za naprej. Vaje dela mojstra, če mojster dela vaje. Točno, točno, ja. Vedno za vsakokratno razstavo posebno pesem napiše soprog ene izmed kleklaric Stanko Grl. Vedno pa tudi koga, ki izdeluje kaj zanimivega, povabijo v goste, da predstavi svoje izdelke in tudi letos je bilo tako. Ja, letos imamo Nejca Plaznika za gosta, ki ustvarja z leso in nekako Sonja in on sta stopal stik, ko je bližnji sosed in je videl, kaj izdeluje in pol sta probala najprej liste v to njihov les, v ta njegov les, pol smo še pa čipko. Da pa on z epoksi smolo zalije in to nastanejo zelo lepi izdelki. Lahko je pa tudi samostojna deska, bi rekla, polepšana z epoksi smolo in je tudi lahko se uporablja za narezke, lahko se za okras in res je uporabno.
Županja občine Črna Romana Lesjak je nad svojimi klekljaricami zelo navdušena. Jaz se lahko samo zahvalim našim klekljaricam, ki vsako leto priredijo čudovito razstavo, ne nazadnje v svoje delo vložijo svojo dušo in srce. In tukaj se vidi, da je to pravzaprav odraz nekega velikega veselja do njihovega dela, ne nazadnje tudi naklonjenosti do tega, kar delajo, to listje v čipki. Je, se mi zdi enkratna ideja, ampak one imajo vsakokrat enkratne ideje, tako da vsako leto poskrbijo za to, da je tematika takšna, ki sodi v neko naše okolje in tudi letos so izbrale pravo temo, pokazale čudovite izdelke in lahko samo rečem, da so mojstrice svojega foha in da si želim, da bi svoje delo lahko nadaljevale v nedogled. In njihovo delo so si prišli ogledati številni obiskovalci, med drugim tudi prijateljice klekljarice iz Maribora. Preč krasna je, ne? Kot klekljarca sama vodim kleklanje, učim v Mariboru kleklanje, tako da poznam to, ampak je prekrasno. To je meni prečudovito, tudi za mene, za vse moje in vse pohvale vsem tem dekletom v Črni, tako da res. Naj kar takše naprej ustvarjajo in bomo to ohranili. Ja, to je ravno namen tega, ne, da se to ohrani za naslednje rodove. Kako pa je z mladimi? Zelo težko. Tako vse posod mislim, da imajo tudi v Črni problem z podmladkom, tako kot imamo mi v Mariboru isto. Ne glede na to, ali je ročno delo, ali je kleklanje, je problem z mladimi. Ne. Jim ni pomembno, trenutno še zdaj jim ni pomembno, ne? Mogoče potem v kasnejših letih pa pride, to vse na plano. Črnjanskim klekljaricam pa je to delo izjemno pomembno, kar se vidi tudi na njihovih izdelkih. Razstave nam pomenijo, bi rekla, da pač pokažemo, kar celo leto ustvarjamo, nekaj, za kar živimo celo leto, bi rekla. Pa da poplačano je pa s tem, ko pridejo obiskovalci in nam pohvalijo, pa da se pa poplača tesna trud, ki ga vložimo v te čipke. In prihajajo pravzaprav vse posod? Prihajajo vse posod iz cele Slovenije. Tisti, ki pridejo enkrat, se vedno radi vračajo. Domačini itak pridejo večkrat, še tkeden, ko je odprto. Si večkrat ogledajo stvari, ker večkrat prideš, več vidiš, ker prvič mogoče tako celotno, pol pa podrobnosti. Pač ti nam dajo moč, da nadaljujemo z delom, ko vidimo, da je obisk in da tudi obiskovalci nekaj za Črno naredijo, ne bi rekla, Črna je bolj bogata z obiskom, tudi zaradi naše razstave, se moram pohvaliti, no. Prav gotovo. In mi jim lahko samo čestitamo za njihovo delo, ter jim zaželimo še veliko uspešnih razstav. V Uzenici je prejšnji teden potekala jubilejna 50. likovna kolonija mladih. Sodelovalo je 22 otrok iz Avstrije, Italije, Madžarske in Slovenije. In v petek so pripravili zaključno slovesnost, na kateri so se spomnili pobudnikov in gonilnih moči te kolonije, Lojzeta Gobca, ki se je poslavil pred nekaj meseci, Štefan Kresnik in Herman Velik z avstrijske Koroške. Na slovesnosti je zapel tudi Adi Smolar, ki se je kot otrok tudi sam udeleževal te likovne kolonije. In že 52 let, če štejemo še koronski leti, v Vuzenici nosijo sonce, dobro voljo in smeh otroci, ki se odeležujejo tamkajšnje likovne kolonije. Pričela se je na pobudo takratnega ravnatelja Vuzeniške osnovne šole Lojzeta Gobca in šola je njena glavna organizatorica tudi sedaj.
V bistvu se je ta kolonija pričela pri nas v Zenici in je najprej dejansko potekalo samo tu, potem so se pa odločili, da začne krožiti, ko so se pridružili še druge poleg koroških Slovencev, tako da zdaj pa res gremo na vsaka 4 leta, razen letos izjemoma, ker v bistvu 48. je bila tudi v Zenici, ker smo bili na vrsti, zdaj pa, ker je jubilejna, smo se pa tudi odločili skupaj, da je prav v Zenici. Ta likovna kolonija je pravzaprav polstoletna tradicija Vuzenice, na katero so zelo ponosni. Tukaj se je začela likovna kolonija. Žal, danes tistega, ki je bil ustanovitelj in pobudnik za likovno kolonijo mladih Koroške, več ni med nami. To je gospod Lojze Gobec, gospod Kresnik Štefan in pa takratni likovni pedagog Emil Košič. Jaz verjamem, da po 50 letih in ko se pogovarjaš z ljudmi, ki so takrat podoživljali čase, precej velik dogodek za Koroško, za Slovenijo, predvsem pa naši zamejci iz Italije, Avstrije, Mađarske, ki so tudi letos prišli, ampak seveda ne v takšni zasedbi, kot je bilo včasih, pa vendarle je se spodobi, da je osnovna šola seveda z organizacijo poskrbela za ta okrogli jubilej Abrahama ali 50 let, občina pa seveda pristopila po svojih možnostih nasproti, predvsem z podporo finančnega dela in danes smo pred zaključkom, moram reči, uspešnih 50 let likovne kolonije Koroške. Ki se vsako leto seli v drugo državo. Najprej je to bila Avstrija, zdaj pa sodelujejo tudi otroci iz Italije, Mađarske in nazadnje tudi iz Hrvaške. Umetniški vodja jubilejne kolonije je bil likovni pedagog osnovne šole Vuzenica Luka Oman. Torej, imeli smo načrtovane 4 delavnice, ena je bilo krajinsko slikanje na platno, torej z akrilnimi barvami. Otroci so najprej šli po Vuzenici, se izbrali en določen motiv, ga fotografirali in zaradi dežja potem prinesli fotografije v šolo, da smo lahko sploh začeli z ustvarjanjem. Ker je bilo to tako priročno, saj smo imeli vse pri šoli, smo potem tudi ostale dni nadaljevali na takšen način, čeprav je bilo prvotno načrtovano, da bomo vse delali od zunaj. Potem smo imeli še delavnico risanja z belo barvico na črno podlago, kjer so ujeli svetlobo, ki se odbija iz stekla, torej steklenico kozarcev ali kar po domišljiji z takega posameznika posebej. Imeli smo še potem tudi delavnico slikanja na tekstil, torej na tekstilne vreče in pa poslikavo severnega dela pričelja naše osnovne šole. Tako da se lahko vsake se bo pripeljal preko mostu, zazrl na našo šolo in pogledal našo stvaritev. 22 udeležencev je letos ustvarjalo v Vuzenici, 11 iz domačega kraja in 11 iz drugih držav. In vsi so se imeli več kot lepo. Ful je bilo zanimivo, pa dobro smo se vsi razumeli, pa je bilo ful fajn. Se bila prvič? Ne, sem že tretjič bila. Smo bili enkrat na Mađarskem in je bilo tam ful fajn. Pa enkrat še tu v Vuzenici. Na začetku je še bilo malo nerodno, tak prve 2 dni. Potem smo se pa med sabo spoznali, pa je bilo ful fajn tudi dejavnosti popoldanske so bile zabavne. A si ti prvič? Ja, prvič sem. Pa še boš prišla verjetno? Če bom imela možnost vsako leto. Meni se je zdelo ful fajn, sem tudi bila prvič. Pa najprej sem mislila, da te Italijani pa Mađari pa vse sploh ne znajo slovensko. Pol mi je bilo pa še kar všeč, ko sem videla, da znajo kaj povedati. Pol smo se pa recimo včeraj še najbolj povezali, na žalost sicer je konc, ampak smo se pa igrali. Kakšne prijateljstva že navezali, da boste tudi naprej v stiku? Ni zagotovo, mogoče, če imamo recimo kak Snapchat ali pa kaj, da si lahko pišemo. Ne še, upam pa da bo. Jaz pa sem par in je ful fajn. A imaš tudi od prejšnjih kolonij s kom še mogoče povezavo? Ja. Ko smo enkrat na Mađarsko šli in smo si tam, se še vedno včasih pogovarjamo. Tudi otrokom iz Italije je bilo v Vuzenici zelo všeč. Bilo je krasno, zabavno, ja, zelo lepo. Kaj vse ste? Risali, barvali po stenah. Mene najboljše se mi je zdelo risati na črn list z belo barvico, ker je bilo zanimivo, kako lahko osenčiš vse prostore v kozarcu. Ne smo šli tudi na paintball. Smo mogli se kopati, mani smo šli. Boeing. A se kakšna prijateljstva že stkali? Ja. Ja. S kom, recimo, odkot so? Od Avstrije. Aha, treba ti? Ja, tudi jaz z Avstrije. Če sem spoznala sebe iz Avstrije.
Allora, ponedeljek smo delali bowling. Torek smo šli v galerije v Slovenj Gradec in smo videli, kako se delijo sveče, karamele in vse te stvari. Prge 1757, pač polec smo šli za paintball in za četrtek, ki je bilo včeraj, smo šli delati piknik. Kje ste pa spali? Spali smo v koči, v Vuzenici. In ustvarili lepe spomine za celo življenje. Kajti, kot je dejal predsednik Slovenske prosvetne zveze iz Celovca Avgust Brumnik, je tisto, kar je dobro, tudi trajno. Likovna kolonija mladih je edina oblika trajnega sodelovanja mladih, ki povezuje Slovence iz Avstrije in Slovenije. 18 let so v koloniji v Vuzenici sodelovali mladi iz Kokoške in Vuzenice. Na to so se pridružili mladi iz Italije in Mačarske, v zadnjih letih tudi iz Hrvaške. Zadnjih 30 let se kolonija seli in je bila tako že večkrat tudi pri nas na Kokoškem. Kolonija je spletla prijateljstva, drugim dala prve poglede v likovno ustvarjanje, saj so tam srečali priznane likovne umetnike. Tako so zrasle osebnosti, ki se dan danes ljubiteljsko in poklicno ukvarjajo s umetniškim ustvarjanjem. Tudi Adi Smolar, ki je popestril zaključno slovesnost, je kot osnovnošolec obiskoval to likovno kolonijo. Osnovno šolo sem obiskoval tukaj in od vsega začetka, ko se je začela likovna kolonija, smo sodelovali. Se pravi, moja starša sta bila pripravljena gostiti, enega celo dva smo tudi imeli in to je bilo posebno doživetje, da so prišli iz avstrijske Koroške, mladi, prvi dan je bilo že čudovito, ko smo se nekako spoznavali, zbirali, kdo bo pri nas živel in potem se je tisto druženje nadaljevalo tudi še kasneje, v kasnejših letih sem večkrat, ko sem šel tudi igrati, Igor, sem srečen koga izmed tistih prijateljev, s kateri smo se družili. Bilo je preživljanje počitnic še dodatno polepšano. Predvsem pa bi dejal še zdaj res iskrena zahvala ravnatelju Lojzetu Gobcu, ki je bil inicijator, ki je bil pobudnik tega. Res je Vuzenico postavil na zemljevid kraja, ki skrbi za kulturo, za srečevanje, za pozitivno energijo, tako da sem zelo vesel, da sem tudi jaz bil del tega. Pa da sem še danes. In zato se bodo prav gotovo uresničile besede Avgusta Brumnika, ki je dejal, da se bo ta kolonija nadaljevala še naslednja desetletja. Prodajalna Ibus vabi. Na Legnu in v Pamečah. Izjemna ponudba barv in lakov je naredila Ibus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnah Ibus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova, sistemi za suho gradnjo, mavčni in OSB plošče ter Isover in Knauf izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barv in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer, kaj primernega zase, najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovolji še tako zahtevnega kupca. Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program, tam najdemo tudi potrebno orodje, ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v Ibus baru. Skratka, Ibus v Pamečah in na Legnu je pravi naslov, če si želimo narediti ali obnoviti dom. Lokali, ki delujejo v slovenjgraškem mestnem jedru, so že tretjič pripravili modno revijo, na kateri so se predstavili svojimi izdelki ali storitvami. Manekenke in manekene so izbrali preko razpisa, kar pomeni, da so se po modni pisti sprehodili tudi tisti, ki se do sedaj še nikoli niso. Dogodek je znova več kot uspel, saj je bilo središče mesta polno obiskovalcev.
Takole so se mladi in manj mladi manekenke in manekeni prejšnji petek v središču Slovenj Gradca sprehajali po modni pisti, saj je tam znova potekala modna revija lokalov, ki delujejo v mestnem jedru. Že tretje za povrstjo. Ideja sama je pa prišla izključno iz tega, če pogledaš, če se sprehodi skozi mestno jedro Slovenj Gradec, vidiš, da je kup enih trgovin, prodajan z oblačili, z obutvijo, z nakitom. In dejansko ideja mi je padla glih to, na kakšen način se bi to dalo združiti in se mi zdi, da modna revija je glih en tak dober pokazatelj, kako lahko se predstaviš z vsemi produkti in izdelki, ki se pač prodajajo v samem mestnem jedru. Nad modno revijo v središču mestnega jedra je zelo navdušen župan mestne občine Slovenj Gradec Tilen Klugler. Tradicionalna prireditev konec avgusta v našem mestnem jedru, kjer res stopijo skupaj vsi ti lokali, vsi ti ponudniki in pokažejo, kaj dejansko lahko vidimo oziroma kaj lahko kupimo v samem mestnem jedru in hvala vsem organizatorjem, da v tej lastni režiji, seveda z pomočjo našega javnega zavoda, priredijo to čudovito prireditev tu v mestnem jedru, ki vsako leto privabi veliko obiskovalcev samo v mestno jedro. In ja, lahko vidimo na enem mestu nove modne trende in prav z veseljem si bomo zagotovo pogledali to prireditev. Pa je lokale težko pritegniti k sodelovanju? Jaz bi rekel, na nek način je, tisti, ki verjamejo v to zgodbo, da bo uspeh, so z veseljem, z srcem in dušo pri stvari. Tisti, ki dvomijo, se pa eno leto odločijo, drugo pa ne. Zdaj, koliko je pa tisti, recimo, ki so od začetka? Jaz bi rekel skor večina. Skor večina je od začetka, teda zagotovo enih 10 podjetij res tistih stalnica, ki dejansko že tvorimo eno tako lepo jedro za samo modno revijo. Tiste, ki so se sprehodili po modni pisti, so izbrali preko razpisa in sicer niso manekenke ali manekeni. Letos imamo rekordno število modelov, bilo je res ogromno prijav, smo bili vmes že kar malo zaskrbljeni, a bomo lahko tok modelov sfrizirali, naličili, ker ne radi rečemo ne sploh malim punčkam, ki se prijavijo in živijo za tiste sanje, da bojo lepe na odru. Vmes so bili dopusti, tako da se je potem skupina malo razrečila za prve vaj in nas je ravno prav. Izhodov smo pripravili čez 70. Modeli so zelo različnih starosti. Letos imamo tudi nekaj starejših dam, ki se med sabo opogumljajo in mislim, da bo zanimivo. In bilo je zanimivo. Med tistimi neravno rosno mladimi damami sta bili tudi sestri dvojčici, Marjana in Danica. Odkot odločitev za sprehod po modni pisti? Glih odločva se sama, nisem na povabilo gospe Stanke, ker mi je nekaj šivala, pa bom, da bom pole pokazala tete, kaj bom dala, kaj mi je naredila. Ja. In je težko, zdaj ste imele vaje verjetno? Ja, vaje smo imele pač, ena izkušnja več. Je težko, pa ni težko, no. Ja, ja pač vzameš tako, ker je malo za zabavo, malo za res, kako bo pa poli spadlo, pač bo. V glavnem, fajn je. Glede na to, da sta dvojčici, pomeni, da kaj vse delata skupaj, boste tudi nastopili skupaj? Ja, en hod imamo tudi skupaj, ja. Ja, tako da upam, da bomo se uštimali. Imata isti okus za oblačila? To pa. Ja, večinoma. Lahko gremo vsaka posebej v trgovino, ampak kupile bomo isto. Kaj pa vama pomeni to, da boste danes manekenki? Pa tako je rekla, eno je izkušnja več, pa fajn je, ker so še druge, tudi starejše gospe, da nismo glih najbolj na višjem nivoju. Što. So se pa po modni pisti sprehodile tudi zelo mlade manekenke. Vi ste danes manekenke, kako se zdaj počutite? Jo se počutim ful fajn. Ja. Si želela biti manekenka? Ne vem. Na nekaj.
lep način. Kako pa to, da si se odločila, da boš danes? Ne vem. Ne, od moje prijateljice Ati me je povabil, da grem in sem šla. A, tako? Hm. Ful fajn. Pa, pač prišla sem zato, ker vem, da bo ful fajn. Počutim se ful fajn. Prišla sem pa to, ker je od moje mama teta govorila moj babici, babica pa je potem meni povedala, če bi šla in sem z veseljem rekla jo 3 leta nazaj. Povejte mi, kaj vse delajo manekenke? Predstavljajo oblačila raznih trgovin, pa se sprehajajo po modni pisti, pa kis nova oblačila probavajo. Da predstavljajo oblačilo iz trgovine, da potem več ljudi začne kupovati oblačila, pa obutev. Kakšne mislite, katere so dobre manekenke? Tiste, ki prav znajo hoditi gor, pa ki imajo dober nasmešek, pa dobra oblačila. Kako se pa hodi, ko si manekenka, pa kako se morate pa držati? Hodi se nogo pred nogo, pa ravno se moramo držati. Si želite, da ko boste velike, da bi tudi bile manekenke? Ja. Tudi Anja Dražič Ilkič iz javnega zavoda Spotur bi lahko bila manekenka. Tako urejena je bila, a je bila tam delovno, nam je povedala. Spotur sodeluje na način kot vsako leto, torej mi uredimo logistiko, to pomeni oder, ozvočenje, led zaslon, oglaševanje prireditve in pa seveda smo support skozi celo prireditev. In kako kot tisti, ki skrbite pravzaprav za dogajanje v mestu in v občini, gledate na to modno revijo? Ja, zelo smo navdušeni, da so lokali sploh blizu to, da to organizirajo. To je sedaj že 3. leto zapored, tako da upam, da bo s tem nadaljevali. Saj je to idealne predstavitev tudi za njih in tudi za mesto, nekaj novega, nekaj drugačnega. In zelo, zelo zanimivega. Avtocenter Ravne. Sedaj na novi lokaciji v velikih, lepih prostorih Udobji vasi je pravi naslov za nakup novega ali servisiranje vašega sedanjega avtomobila. Avtocenter Ravne je uradni zastopnik in pooblaščeni serviser vozil znamk Peugeot in Citroen. Znamk, ki navdušujeta in prepričata tako s kvaliteto kot svojim videzom. Številne barvne možnosti in kombinacije poskrbijo, da tudi vi ne ostanete neopaženi. Poleg prodaje vam nudijo vrhunsko servisiranje, ponudbo pa so razširili še z odlično ličarsko delavnico. Avtocenter Ravne je bil že večkrat najboljši. 2krat kot serviser leta, 2krat prodajalec leta in leta 2017 financer leta. Ker so jim cilj kakovostni avtomobili in storitve ter zadovoljni kupci in če potrebujete nov ali rabljen avtomobil, servis, ličarske storitve, rezervne dele ali kakšen nasvet, je Avtocenter Ravne po novem v Dobji vasi pravi naslov za vas. Kdor si torej avtomobil želi, naj v Avtocenter Ravne pohiti. Čeprav je od vozeniških dni minilo že dobra 2 tedna, pa je spomin na številne dogodke še vedno živ. Tako je otrokom in njihovim staršem lepe spomine napisal 4. kreativni dan za družine z naslovom Ata, mama, gremo na igrišče. V teku in drugih igrah so se preizkusili otroci in starši in nedeljsko dopoldne je minilo, kot bi pihnil, kot rečemo. Vsi udeleženci pa so prejeli tudi lepe nagrade. Tako zavzeto so vuzeniški otroci tekli na kreativnem dnevu za družine, ki je ponujal še marsikaj zanimivega. Pripravila pa sta ga Vesna Grizold in humanitarno društvo Nasmeh na obraz. Pa ideja je nastala z, bi lahko rekli, z sodelavko oziroma pomočnico Vesno Grizold, da smo rekli dan za družine, ker imamo to več kategorij. Imamo za šolske otroke, predšolske, vadba za starše otroke, igre za starše otroke in smo poimenovali družinski dan, dan za družine. Skratka, želite privabiti
vse generacije očitno so. Tako, in zato smo poimenovali, da je to rekreativni dan za družine. In letos je to že četrti za povrstjo, oziroma v času COVID-a ga ni bilo. In pripravili so zelo zanimive igre in tekmovanja. Začeli bomo z tekom predšolskih otrok, potem nadaljujemo z tekom šolskih otrok, na to imamo malo bolj zanimivi tek z otroškimi vozički in tricikli in na koncu še vadba oziroma igre z odraslimi in otrocmi. Aha, tako da so tudi starši vključeni aktivno? Tudi starši aktivno. Leto smo pa za zaključek bi lahko rekli dodali sladico oziroma smetano na torto, na koncu bo še možen skok na mini planici. Pa ne za starše. Ne, to pa samo za otroke. Udeležba je bila odlična in župan občine Vuzenica Franjo Golob je vesel, da se je ta dan v Vuzenici tako dobro prijel. Ja, po zaslugi naših domačinov, zopet društva, predvsem pa organizatora Milenka Skinderija, ki že vrsto let skrbi, pravzaprav, da se lahko srečamo vse generacije. Torej, predvsem je bilo tudi povedano, da ne samo starši, tudi dedki, babici pripeljemo svoje vnuke in tukaj je takšno prijetno vzdušje v športnem parku, kjer se otroci pravzaprav skozi igro zabavajo, naučijo tudi kaj novega in kaj drugega kot to, kot povezovati na tak način generacije, je najbolj prisrčno. Verjamete, tudi sam kot dedek sem pripeljal vnuka in se v takšni družbi zelo dobro počutim. Pa smo ga kar povprašali in tudi druge otroke seveda, kako se imajo in kaj vse so počeli tam. Teko sem, pa se imam fajn. Ful se fajn v zaniški dnevi. Tak dogodek današnji se ti je všeč? Jo, zelo mi je všeč. Zakaj? Ko lahko tekamo, pa je igrišče porazno, lahko futbal igramo. A je težko tekati zdaj v tej vročini? Malo. Kako ti je pa uspelo? Drugo mesto. Odlično. Zakaj je tako odlično in tako v redu? Fajn družba. Ja? Kaj pa ste že delali? Počasi se lahko tekale, zdaj pa, zlički, pa mini planica še bo. Kako je pa šlo, kaj pri teku? V redu. A ste kaj žogice metali? Lahko ja. Jih tudi pratiti. Kako je šlo pa tam? Se peljajo, v redu. Želji. Zdaj pričakujete nagrade? Dve minuti, ja. Tri minute. Kaj pa si ti že delal? Bomo pričeli. Leta, pa žogiča. Jaz prav vidim, ti si pa čisto nogometno oblečen. Ronaldo. Ronaldo? Ti si vuzeniški Ronaldo, ali kako? A to pomeni, da igraš kaj? Nogomet. Kaj ti je najboljše? Jaka dren, ko bratec. Ko smo balone pokali. Jakec. Izvoli. A si ga sama napihnila? Ja. Ja. A si že tekmovala? Niža, Sterlovnik, ja. Mihel. V redu. Niža. Ping-pong žogice smo škatlo vrgali. Za lagero. Pa balone smo pokali, pa igre z baloni. In kaj je bilo najtežje? Za lagero. Mija Lampret. Počit balon. Kako se vam pa kaj zdi danes tukaj? Fajn. Zakaj je tako fajn? Zato je moja najboljša prijateljica tu. Čižič, završnik. A potem pa tekmujete ena proti drugi, ali kako? Ne. Skupaj. Vse tri ste prijateljice. Ja. Zakaj pa moramo biti prijatelji? Kaj mislite? Zakaj je biti fajn prijatelj? Zato, da si pomagamo. Čižič, da se imamo fajn. Kaj pa ti misliš? Da nismo sami, da imamo družbo. In tudi starši so imeli družbo. Ne, ful je dobro, res. Danes, ko bi se mogoče vprašal, kam bi šel, ampak zdaj veš, da lahko greš sem. Meni je, mislim, vsako leto vedimo več, mi smo se vsako leto bolj ko ne udeležili. In je, jaz, mislim, podpiram, da ne bo tak naprej take tradicije. Ja. A ste tekmovali kaj? Ja, otroka, ja. Mislim pa tudi tako malo, smo migali. Sam mislim, da sta bolj na odru, pa skakala, no. Teda imata več možnosti, malo, no. Se pravi, je pa skrbljeno za raznolikost. Ja, tako. Raznolike pa so bile tudi nagrade. Ja, smo se kar podrotili, dobili smo kar veliko nagrad. Namen našega druženja ni tekmovanje. Vsi, ki sodelujejo, imajo možnost dobiti nagrado, zato tudi iz vseh udeležencev pač v vsaki kategoriji želimo 4 nagrade. In udeležba je vsako leto dobra. Tako, vsako leto je večja, pa se nadejamo, da bo vsako leto boljša. Tudi mi probamo vsako leto kaj novega dodati, da je vedno bolj zanimivo. Leto smo več dodali to mini planico, tudi prihajajo vsako leto več iz, bom rekel, še bolj koroških koncov, Dravograd, Ravne, Prevalje, tako da je kar super. Res je bilo super in kot so dejali, bo prihodnje leto še bolj super.
Zakaj bi ob nedeljah in praznikih kuhali doma, če pa lahko odlično jeste v Grmovškovem domu na Kopah, kjer vas pričakuje prava pojedina? Samopostrežni bife ponuja celo paleto okusnih jedi, kjer najde vsak kaj primernega zase. Pričakujejo vas tradicionalne jedi, ki že od nekdaj zaznamujejo nedeljsko kosilo, poskrbljeno je za ljubitelje morskih jedi, če pa želite morda burger, tudi prav, čaka na vas. Seveda pa ne manjkajo predjedi in dve vrsti juhe, raznolik solatni bife ter sladica. Ker so v ponudbi tudi ugodne cene, boste iz Grmovškovega doma prav gotovo odšli siti in zadovoljni. Dovolite, da vas kulinarično z bogatim samopostrežnim bifejem na Kopah razvajajo vsako nedeljo med 12:30 in 15 uro. Svoj termin pa si lahko tudi vnaprej rezervirate na telefonski številki 031-680-547. Naj bo torej nedelja, vaš dan za Kope. V Mežici je tedni na ogled gostujoča razstava z imenom Vojna za Slovenijo 1991. Razstava je nastala ob 25-letnici samostojne Slovenije pred 5 leti, pripravilo pa jo je Policijsko veteransko društvo Sever. Od takrat je obiskala številne kraje po Sloveniji, na pobudo Policijskega veteranskega društva Sever za Koroško pa so jo tokrat v sodelovanju z občino Mežica postavili na ogled v tamkajšnjem narodnem domu. Pričujoča razstava na preglednih panojih predstavlja obdobje od plebiscitarne odločitve pred 31 leti do odhoda zadnjega vojaka Jugoslovanske armade iz Slovenije 2 leti kasneje. Na pobudo Policijskega veteranskega društva Sever za Koroško jo je v sodelovanju z Antonom Pozvekom postavila kustosinja Biserka Debeljak. Mi smo to delali kar pol leta, oblikovala pa je to arhitektka iz Muzeja novejše zgodovine, fotografije so barvne, črke so velike, poglejte, mladi ne berejo vse, ampak fotografije jih pritegnejo, posebno fanti bodo to radi gledali, ker je orožje gor, ker so čelade gor in zato je naš namen, Združenja Sever, da gostujemo s temi razstavami. Razstava že 5 leto obiskuje kraje po Sloveniji. Ta čas je njen gostitelj občina Mežica. Smo zadovoljni, res iskreno se zahvaljujemo, da so v Policijskem združenju Sever za Koroško prepoznali, da je ravno ta razstava, ki sicer že več let kroži po Sloveniji, našla tudi sedaj mesto v našem narodnem domu. Torej, želimo si, začela se je danes, da bi v začetku septembra seveda čim več osnovno šolcu, ne samo iz našega kraja, tudi iz sosednjih občin, od Črne do Ravn, prišel si to razstavo gledati. Je zelo slikovita, zanimiva, pomembna za zgodovino našega naroda, za našo državnost in da seveda se temu pridružijo tudi srednješolci, ki jih imamo pa v centru v Ravnah na Koroškem. Na številnih panojih razstava v sliki in besedi predstavlja predvsem pomembne naloge, ki so jih je takratna milica in drugi v organi za notranje zadeve ter teritorialna obramba opravili za varovanje in obrambo slovenskega naroda pred agresorjem Jugoslovansko ljudsko armado. Čeprav so takrat minila že 30 letja, so spomini še vedno živi. Spomini so kar tragični, ravno zato, ker so izgubili življenje naši sodelavci. Menim, da spomin peša in ravno takšna razstava ena od priložnosti, da ohranimo spomina tedanje dogodke naše padle sodelavce. Vinko Mlinšek opravlja naloge predsedujočega v Policijskem veteranskem društvu Sever za Koroško. Dogodkov iz leta 1991, ki so se odvijali na mejnem prehodu Vič, se živo spominja. Naša posebna enota je 28. junija s posebnim taktičnim prizadevanjem in pogajanjem dosegla, da se je stražnica Jugoslovanske armade na Viču predala naši posebni enoti. To je šlo za 56 vojakov skupaj z takratnim pomočnikom Cvetanovićem, ki je naredil kar izredno človekoljubno dejanje, začutil pravi utrip nas, Slovencev, naših enot in se brezpogojno predal. Ni upošteval ukaza te svojih nadrejenih Miladinoviča, ki je bil na tem 67. obmejnem bataljonu za sedežem v Bukovju. Ta je bil izrazito trd,
srpski in je izvrševal ukaze pod vsako ceno. Skratka, tudi poznaje, po 28. so določeni oficiri, častniki na mejnih karavlah, to je šlo kar za 104 km dolgo mejo, vse stražnice so se v bistvu začele predajati, v glavnem milici pa tudi teritorialni obrambi. Ferdo Abraham živi in dela v Dravogradu, sicer pa je Mežičan in vojna za Slovenijo ga je zatekla prav tukaj, kjer je služboval kot miličnik. Ja, res je, 88. leta sem prevzel oddelek milice Mežica in takrat so se že začele tiste prve priprave, ta protest v Ljubljani in seveda kasneje leta 90-91 pa sploh. V letu 91 smo imeli kar težko delo, praktično smo iskali rezervne lokacije po Mežici in okolici za shranitev naše opreme in orožja in seveda na tem mestu se je treba zahvaliti družini Urešnik in Oderlap, kjer so nam takrat shranili vso opremo in orožje in seveda tudi kmetiji Kajžar in pa rudniku Mežica, ki je nam je odstopil takrat za miličnike, ki so se vrnili iz Holmeca, tudi prostore dijaškega doma Mežica. Sam sem leta 91, 26. junija po ukazu UNZ Slovengradec moral zbrati nekaj rezervnih miličnikov in aktivnih miličnikov iz OM Mežica in Črna in oditi na meni prihod Holmec za nalogo, da smo vodili širšo blokado in varovali seveda naše enote in enote teritorijalne obrambe. Kasneje pa smo seveda kontrolirali tudi prevoze ranjencev iz menjega prihoda Holmec v slovenjsko bolnišnico. Jaz moram reči, da so bili težki časi takrat od maja oziroma marca 91 pa do konca tistega boja na Holmecu in tudi kasneje sem bil sicer doma v Dravogradu in sem bil trikrat vsega skupaj pri otrocih in ženi, drugače pa v Mežici. V primerjavi s sedanjimi dogodki v Ukrajini smo jo Slovenci v osamosvojitveni vojni dobro odnesli, tudi glede žrtev. Na naši strani je umrlo 30 ljudi, na strani Jugoslovanske armade pa 42. Pliberški sejem na Travniku Jarmak znova vabi na obisk. Od petka 2. do ponedeljka 5. septembra se bo na Travniku pri Pliberku zgodil največji sejem s tradicijo preko 600 let. Tam je že od leta 1393. Več kot 300 razstavljavcev vam bo ponujalo na tisoče različnih izdelkov, na površini veliki skoraj 7 hektarjev. Otvoritev z veliko slavnostno povorko v centru Pliberka bo v soboto, 3. septembra ob 12. uri. Nato pa bo z odprtjem pivskega soda sejem tudi uradno odprt. Ob 16. uri pa bodo otvorili razstavo Alpe Jadran, ki povezuje 4 sosednje države – Avstrijo, Slovenijo, Italijo in Hrvaško. Vse dni pa se bo odvijal tudi pester zabavni program. Obiščite ta največji sejem z najdaljšo tradicijo daleč naokrog. Saj je Pliberški jarmak prostor nakupov, prodaje, druženja in zabave. Ravne so se tresle od ritmu roka, ki je zaznamoval enega od večerov v sklopu ravenskih dni. A če smo ponavadi navajeni zvenečih imen slovenskega roka, pa tokrat ni bilo tako. Rok Ravne je namreč namenjen mladim, še neuveljavljenim skupinam, ki se želijo predstaviti na odru. Ena od nastopajočih skupin pa je večer zaključila tudi z nagrado, snemanjem avtorske pesmi v profesionalnem studiju. Rok Ravne se po 2 letih znova vrača na odre ravenskih dni. Natečaj za mlade rok skupine je tudi letos zapolnil vso prosto kapaciteto, kar je organizatorje prijetno presenetilo. Kaj pa je Rok Ravne? Veseli smo, da se je spet obudil projekt Rok Ravne, tako da to je projekt, ki je že v preteklosti bil, vmes med koronijo zamrl. Je pa projekt, kjer bodo sodelovali mladi bendi, ki imajo vsaj 2 avtorski pesmi in se bodo prišli predstaviti. Izjemno veseli smo, da imamo med sabo skupine iz Koroške, prav tako pa iz ostalih delov Slovenije, tako da odziv je bil fantastičen. Prireditev Rok Ravne sicer ni nova prireditev. V preteklih letih je nažalost podlegla ukrepom proti COVID-19, a so jo letos znova obudili.
Kaj o prireditvi pravi župan občine Ravne na Koroškem? Danes to postaja najmanj tradicija na ravenskih dnevih, da bo Rok Ravne kot nek brand, kot neka znamka trajno prisotni. Krati pa bi lahko bilo tega več, kajti se mi zdi, da je te glasbe malo manjkalo, da je bolj prevladala, če lahko rečem, neka pop glasba, bolj z hrvaškega glasbenega trga in se veselim, da se to nekako vrača tudi na Koroško. Pogoji za sodelovanje na glasbenem natečaju, ki kot nagrado nosi snemanje avtorskih skladb zmagovalne skupine, so bili starost vseh članov skupine nad 16 let in vsaj dve avtorski skladbi. Koliko skupin se je prijavilo? Prijavilo se je 6 skupin, kar je bilo tudi maksimalno, s tem, da v zadnjem hipu ena skupina odpovedala, da zaradi bolezni. Kdo pa sestavlja strokovno žirijo, ki bo ocenjevala nastopajoče skupine in na koncu izbrala zmagovalca? Zdaj žirijo smo določili kot predčlansko zdravno samo organizacijo. V skupini bo Dejan Dimec, bo Soki, bo še par drugih ljudi, tako da jaz mislim, da so sama imena, ki bodo znala izbrati kakovosten band, tako da njihova odločitev je prepuščena njim. Kako strogo pa je komisija ocenjevala skupine in kaj bodo pri nastopajočih iskali? Zelo, zelo strogi. Mislim, dobro, prireditev je tudi prijateljskega značaja. Mislim, da, tek, da jaz lahko za sebe rečem, da bom iskal pač bolj inovativnost. Se pravi, sajt bi bil, da se pojavi na sceni kak band, ki res ponuja nekaj novega, tako da glede tega bom jaz bolj na tak način gledal. Ja, definitivno najboljše stvari, ne? Vse to je smisel tega. Je pa, moram reči, da sem že veliko let, pa veliko krat bil član določene komisije in mi je vedno fajn, ker spoznam nove ljudi, novo glasbo, nove ansamble, nove prijatelje in to, zato je užitek take stvari početi. Ne? Prireditve, kot je Rok Ravne, so zagotovo vedno dobrodošle, se na planu privabijo mlade, nadobudne talente, ki si želijo prodora in vzpostavitve tistega prvega nastopa, ki jih lahko popelje med zvezde. Mislim, vsekakor so vse take prireditve super. Jaz sicer pogrešam, sploh pri mladinskih klubih, študentskih klubih v zadnjih letih, bom kar direkt povedal, se ogromno denarja troši za velike zvezde, veliki denarji, naši lokalni bendi, ki bi pa to vrstna društva in bi rekel, institucije mogle podpirati, je pa to zelo težko, da igrajo. In tak event, ko je danes, ki ga Nebojša zorganiziral, je na super stvar in mislim, da bi se to moglo dogajati več. Predvsem pa bi mogli bendi imeti več možnosti, da na teh preditvah, ki so vse krvolke, ki jih lokalne skupnosti organizira, da bi imeli možnost vse na začetku se predstaviti na malo večjih odrih. Kakšni so pa razlogi, da so se posamezne skupine prijavile in kakšno glasbo igrajo? Ja, meni se zdi to ful fajna priložnost, ne, da se mi pokažemo širši publiki tudi tule na Koroškem. Mi imamo zdaj že sicer kar nekaj špilo za sebi, sam je večina vse po Ljubljani pa Mariboru, ne, to je tako študentska gavda pa to. Pa se mi zdi taka fajna šansa. Kakšno glasbo pa igrate? Mi pa, kak naj zdaj povem, nek tak miks metala, panka, roka, pač vse je Lemmy Kilmister, je čest vam povedal, vse je rock'n'roll. Največje rock skupine na svetu so svoje poti začele v garažah. Še preden so stopile na odre, seveda. Kako pa mladi ocenjujejo takšno priložnost, kot je Rok Ravne, kjer lahko tudi mladi in še neuveljavljene skupine predstavijo in pokažejo, kaj igrajo širši publiki? Meni se to zdi odlično, zaradi tega, ker sploh danšnji dan, ne, itak vse nekak se zanaša na to, kako imaš ti medijsko osebnost. Ne. Zdaj, ne vem, že, če pogledaš večina večjih slovenskih glasbenikov, imajo vsi že neko podlago odprej, jih že folk pozna. Teda, take zadeve so vrhunske, to je odlično. Meni se zdi to ena super priložnost, da bendi, kad drugač mogoče ne bi dobili špila, lahko takole pridajo, pokažejo, kar znajo. Pa tudi, če recimo na takem koncertu malo zapušaš, recimo, ni problema. Ne? Pač tukaj smo recimo začetniki, pa malo manj uspešni bendi in pač, ja. Mladostna energija in rock ritmi so tresli okna na platoju na Ravnah. Mladi so tako dokazali, da lahko pričarajo divje vzdušje, ki se mu ne more upreti ne staro in ne mlado. In tako je, rock je vse. In rock je tudi na Ravnah. We'll be right back.
Da so ženske aktivne na vseh področjih, tudi tistih, ki so bili nekoč v domeni moških, je že dolgo znano. Očitno pa so si ženske letos zadale, da bomo imeli na mesto predsednika predsednico Republike Slovenije. Vse se jih je kar nekaj odločilo, da se bodo potegovale za to funkcijo. A najprej je potrebno zbrati 5000 podpisov, če se ne odloči za podporo stranke in prav zato težjo pot se je odločila kandidatka za predsednico Nataša Pirc-Musar, ki je obiskala Velenje in Slovengradec ter na stojnicah poklepetala s tamkajšnjimi prebivalci. Nataša Pirc-Musar se lahko pohvali z uspešno in raznovrstno karierno potjo. Spomnimo se kot voditeljice na TV Slovenija in Pop TV-ju. Bila je zelo aktivna informacijska pooblaščenka, zdaj je uspešna odvetnica in je tudi soustanoviteljica združenja Ona ve za povezovanje strokovnjakin in promocijo znanja. Na naslednji stopnički poklicne kariere vidi mesto predsednice Republike Slovenije. Zakaj sem se pa odločila? Jaz imam pred seboj 10 let najbolj močnega intelektualnega potenciala še pred seboj, nekak z leti postaneš tudi moder in veliko ljudi mi je govorilo, Nataša, vedno se oglasiš, ko je potrebno, vedno se zavzameš za človekove pravice, za pravno državo, kandidiraj, naredi nekaj. In evo, odločitev je padla in zdaj sem v tej lepi poti, no, ki me čaka. Takšne odločitve seveda ne sprejmeš čez noč. A o njej razmišljaš tudi po noči. Enih 10 dni bilo kar težko, vam povem, kar nekaj neprespanih noči. Morda lahko razložim tudi zakaj, jaz nikoli nisem bila v nobeni stranki, nikoli nisem želela v nobeno vlado, vabil je bilo veliko, izvršilna veja oblasti, mi nekako, tam je tista res hard politika. Ne. Ta funkcija je pa vendarle drugačna in se mi zdi, da jo bom lahko resno s srcem in z vso energijo, če mi uspe, opravljala. Izkušnje na različnih področjih, je prepričana, ji lahko zelo koristijo. Nedvomno je dodana vrednost to, da sem pravnica, ne nazadnje, veste, voditi državo je pravo, pravna država, vladavina prava. Imam 54 let, veliko življenja je že za menoj, veliko ga je še pred menoj. Zadnjih 30 let hodim po Sloveniji, delam v imenu ljudi in za ljudi, prej na funkciji informacijske pooblaščenke, človekove pravice so virus, ki je v moji krvi, ga ni cepiva, ki bi ga lahko spravil ven. Skratka, veliko lahko dam in verjemite mi, nisem človek, ki bi imela pisarno s fikusom in na pisalni mizi nič. Jaz, ko grem v nekaj, grem ga rad. Kakšna predsednica bo, če bo izvoljena? Tiha ali glasna? Nekje vmes, veste, ne, to glasnost morda ljudje percipira, kot da se je potrebno oglasiti čisto za vsako stvar. Ampak zagotovo bom pa stala na stališču, da človekove pravice, vladavina prava, to niso ne leve, ne desne pravice. Ali to imaš, ali pa ti to vzamejo. In ja, večkrat sem že povedala, pogrešala sem zadnjih 10 let, da bi se predsednik Pahor kdaj oglasil, imel je pač svoj način vodenja. Jaz zagotovo ob ključnih trenutkih, ko bo potrebno povedati, ko se zgodi nek zdrs v demokraciji in vrednotah, je treba biti pogumen in povedati svoje stališče. Še ena stvar je seveda tukaj zelo pomembna. Veste, biti v coni udobja je udobno. Ne? Ko poveš svoje mnenje, seveda lahko doživiš kritiko. Ampak jaz zadnjih 20 let živim s tem in se tega ne bojim. Svoje vrednote imam takšne, kot jih imam in jih bom goreče zagovarjala tudi na mestu predsednice, če mi uspe. Katere lastnosti pa, po njenem mnenju, odlikujejo dobrega predsednika države? Dober predsednik mora imeti rad ljudi. Predsednik je namreč tisti, ki lahko več hodi po terenu kot recimo ministri ali predsednik vlade. Mora znati prisluhniti težavam in to, kar sem vam na začetku povedala, ne samo, da jih poslušaš, treba je potem tistim ljudem, ki imajo ne samo moč, ampak tudi dolžnost stvari popraviti, to povedati. Skratka, biti prisoten, biti načelen, pošten, s tem živim že celo življenje. To so mi v zibelko položili starši in jaz upam, da bodo volivke in volivci te moje vrednote prepoznali. To pa bo izvedela 23. oktobra. Slovengradec je konec avgusta gostil že 16. izvedbo mednarodnega košarkarskega turnirja U14 Slovenija Bol za reprezentance do 14 let, ki ga pod okriljem FIBA in ob pomoči lokalnih organizatorjev pripravlja Košarkarska zveza Slovenije.
Na letošnjem turnirju so sodelovale reprezentance iz 8 evropskih držav. V končnici turnirja so Slovenke dosegle 3. mesto, fante pa je v finalni tekmi premagala reprezentanca Črne Gore. Po 2-letnem premoru zaradi epidemije se je v Slovenjgradcu nadaljeval vsakoletni košarkarski turnir mladih reprezentanc do 14 let iz Hrvaške, Bulgarije, Severne Makedonije in Slovenije. V skupini A, v skupini B pa ekipe Bosne in Hercegovine, Izraela, Mađarske in Poljske. Turnir organizira Košarkarska zveza Slovenije. To je nekak neuradno evropsko prvenstvo, no, do 14 let. Dejansko ne gre za uradno tekmovanje, ga pa FIBA podpira in je dejansko prvi korak teh mladcev, no, na poti do evropskih prvenstev in je dejansko to neka velika izkušnja za njih, da pač pridobijo neko znanje, mednarodne izkušnje. Tako da tudi za nas je to en velik dogodek in smo zelo ponosni, no, da ga že 16 let organiziramo. Turnir se odvija v športni dvorani Slovenjgradec in športnim delavcem na lokalnem nivoju gre za hvala, da je vse teklo kot je treba in da so se mladi tekmovalci dobro počutili. Je pa organiziranje omenjenega turnirja odlična promocija za Koroško, posebej za mestno občino Slovenjgradec. In ravno to je tista prvi stik teh, bom rekel, še mogoče dečkov in punc, na mednarodnem nivoju 14 let reprezentance, lahko se pa pohvalimo, da je v preteklosti že kar neki fantov punc, ki je igralo tu v Slovenjgradcu, danes zastopa že barve članskih reprezentanc, med drugim smo lahko spremljali tudi na tej zadnji ločilni tekmi med Slovenijo in Hrvaško, osebe, ki so igrale tu v Slovenjgradcu in seveda to je ena velika promocija za Slovenjgrade, za slovenjgraški šport in jaz se prav veselim tudi prihodnjih turnirjev, da bomo lahko gledali te mlade vzhajajoče zvezde, ki igrajo, bom rekel, prvi mednarodni turnir tu ravno v Slovenjgradcu. Izvedba turnirja, na katerem je sodelovalo preko 100 tekmovalcev in njihovih trenerjev, je bila zahteven logistični zalogaj. Ekipam so udobno namestitev nudili hotel Vabo, hostel Slovenjgradec in Lukov dom na Kopah. Za celotno organizacijo so poskrbeli v Sportorju Slovenjgradec. Letos pa smo spet začeli počasi, z 8 ekipami, cilj pa je ponovno spostaviti turnir za 12 ekipami. Pravi, nasvidanje prihodnje leto. Točno tako, nasvidanje prihodnje leto. Evo. Naslov zmagovalk so pri dekletih branile košarkarice Hrvaške, vendar so tokrat klonile pred Poljakinjami. Slovenke so bile tretje. Fantom je šlo bolje. Vendar so v finalni tekmi ob rezultatu 84-93 morali priznati premoč razgreti ekipi Črne Gore. Nadušanja po tekmi ni manjkalo. Igrali smo kar dobro, borbeno, spodbujali smo se do konca, sam nažalost na koncu rezultat ni šel v našo korist. Čestitil bi rad moji ekipi. Čestitil bi rad moji ekipi za borbo, malo smo pa pustili, ampak še kar dobro smo igrali, deležili smo se turnirja. Naj povemo, da ni šlo za polivanje šampancem, veselje je pa le bilo. Kdo ve, kot je omenil župan Krugler, morda pa se bo le kdo od mladih košarkarjev kdaj znašel v državni reprezentanci ali celo v NBH ligi. Dragi gledalke in gledalci, to je bilo za danes v Koroških dogodkih vse. Vabimo vas, da se nam znova pridružite ob zvrhani meri dogodkov in pestrega dogajanja na Koroškem in širše. Hvala za pozornost in lep pozdrav!